Torej, ta teden je v Evropskem parlamentu izšla še ena knjiga, ki je za Slovensko demokratsko stranko in pa tudi za Evropsko ljudsko stranko dokaj pomembna. Gre za mojo knjigo, kjer predstavljam 20-letno zgodovino Slovenske demokratske stranke. Nosi naslov From the Itch to the Triumph in the European Election, torej z nekega obrobja, kjer je stranka tudi začela pred 20 leti, do triumfa na evropskih volitvah. Ne prikazujem zgodovino, nastanek tako Slovenske demokratske zveze, kako tudi Socialdemokratske zveze v začetku leta 1989, kulturne, politične in socialne okoliščine, v katerih so se dogajale ustanovitve novih političnih zvez, v katerih je nastajala nova politična javnost, in pa seveda te prelomne dogodke, ki so se dogajali okrog prvi demokratični volitev pred 20 leti in skratka, prikazujem tudi zgodovino vse do lanskih evropskih volitev, na katerih je Slovenska demokratska stranka prepričljivo zmagala. Na koncu je tudi slikovni del, kjer prikazujem zlasti ključne akterje Slovenske demokratske stranke, ki ima torej dve korenini, nekako sta njeni predhodnice tako Slovenska demokratična zveza, kako tudi Socialdemokratska zveza, ki jo je vodil v začetku pravkar preminuli France Tomšič in kasneje dr. Jože Pučnik, ki je istočasno vodil tudi Združeno demokratično opozicijo, ki je zmagala na prvi demokratični volitvi v Sloveniji spomladi leta 90. Prikazana je tudi pot demokratične zveze, ki jo je vodil najprej dr. Dimitrij Rupel, pa potem nekaj časa dr. Požarnik, pa kasneje dr. Pirnat in z Marjanom Vidmarjem, ki je zadnji vodil, je ta stranka prišla tudi formalno pravno v takratno Socialdemokratsko stranko Slovenije. V knjigi boste lahko zasledili vse ključne osebnosti, ki so sooblikovale ali so kreirale politiko Slovenske demokratske stranke zadnjih 20 let, njeno vlogo in pomen, zlasti pri oblikovanju pomladne politične opcije in pa tudi njeno vlogo v zadnjih letih, zlasti ko je Slovenska demokratska stranka kot zmagovalka na volitvah leta 2004 oblikovala vladajočo koalicijo ter njene dosežke iz tega mandata.